Evropa umira. Društva narodov in apoteka oboje je laž. Operacije, revolucije. Na sivi cesti stojim in rjavo listje pada zvej in jaz se samo enega bojim. Kadar to drevo bo črno, golo, stalo in siva polja in majhne hišice in on kričal, pa bo vse, vse naokoli molčalo. Stani. Stani.